trenerke in spoštovani gostje. Spoštovani župan občine Brežice, gospod Ivan Molan, predsednik Mažoretne zveze Slovenije, gospod Aleš Breznikar, ustanovitelj dobovskih mažoretk, gospod Bogomir Bogovič. Dobrodošli na okrogli mizi ob 20. letnici delovanja dobovskih mažoretk. 20 let. 20 let nepozabnih doživeti, uspehov in tudi tu pa tam kakšen padec. Palice seveda. Mažoretke so način življenja, druženja, predstavljanja svoje lokalne skupnosti in države izven meja domačega kraja in na drugi strani tudi spoznavanje novih kultur, dežel in običajev. V 20-letni tradiciji dobovskih mažoretk smo pričali vsemu temu in še več. Tu so treningi, tekmovanja, druženja, potovanja na poti odraščanja, učenja in medgeneracijskega druženja. Predstave, ki svojo kreativnostjo praktično tekmujejo ena z drugo, je zaradi raznolikosti vsebine nemogoče primerjati. Dobovske mažoretke so najprej delovale pod okriljem Ločke godbe v sekciji mažoretk. Mažoretno pot je tlakoval Bogomir Bogovič, nadaljevala pa Maja Frigel. Ta je mažoretno taktirko predala Lauri Pavlovič, Lorjani Bogovič in Leji Jurečič. Leta 2016 pa so mažoretke Dobova nadaljevali tradicijo na ambiciozno zastavljeni samostojni poti športno-kulturnega društva mažoretke Dobova, kateri pobudnici sta bili Laura in Lorjana. Od manj kot 20 pa danes ste do 150 mažoretk. Od nekaj do nekaj pa okoli 15 tekmovanj in več kot 60 osvojenih žlahtnih medalj. Svojimi nastopi popestrijo prireditve in večino tekem moškega rokometnega društva Dobova, nastopi na festivalih skupaj z zgodbami pa pravijo, da so prav posebna zgodba. Mažoretni večer bodo svojim nastopom otvorile mažoretke skupine Senior, ki so prve plesne korake pričele leta okoli 2015. Že na prvem tekmovanju v Murski Soboti so si priborile naslov državnih podprvakinj v skupini Kadet Pompom. Njihova zagnanost, energija, vztrajnost in kreativnost, ki jo več kot z odliko povezuje in vodi trenerka Laura Pavlovič, je obrodila v številnih osvojenih žlahtnih medalj in bodočih trenerkah, ki že pridno nabirajo izkušnje tudi z tega področja. In kaj pravi o njih trenerka Laura Pavlovič? Laura je zapisala. Prva skupina mažoretk, s katero sem začela samostojno trenersko pot, so moji veseli svedrčki. Z njimi je bilo vse prvič. Prva uvrstitev na evropsko tekmovanje, prva euforija v brezhibno odplesani koreografiji, prva državna medalja, prva evropska medalja, prvi naslov evropskih prvakinj. Še in še bi lahko naštevala. In tako smo se mažoretke iz majhne Dobove vrisale na evropski mažoretni zemljevid. Vse, kar sem kot trenerka se naučila, sem se naučila z njimi in z veseljem in energičnim zagonom to prenašam naslednjim generacijam mažoretk. Sedaj pa na oder vabim skupino Senior, da pokaže, kako vihtijo svoje palice med plesom. Dekleta, izvolite. Yeah.
Poglej, ker je ponik. Širjenje koronavirusa se nam bo na današnji večer predstavila samo še skupina Junior, ki odlično ubira stopinje na poti do novih medalj. Razigranost, navihanost in neizmerna volja za uspehom postavlja nove temelje v razvoju društva. Gospod Gordano Radanovič, predsednico športno-kulturnega društva Mažoretke Dobova, da spregovori nekaj uvodnih besed in otvori današnjo okroglo mizo. Pred samim začetkom okrogle mize pa naj še povem, da vas ljudno prosimo, da na odru vzdržujete priporočeno varnostno razdaljo, ter da se danes žal ne rokujemo. Gordana, izvolite. Vsi skupaj. Veseli me, da smo kljub izjemnim razmeram uspeli pač zagotoviti to, da smo danes se našli tukaj, da proslavimo 20. obletnico delovanja dobovskih mažoret. In ob tej priliki bi rada povabila na okroglo mizo najprej župana občine Brežice, gospoda Ivana Molana. Da se nam pridruži predsednika Mažoretne zveze Slovenije. Prosila bi, da se nam še na odru pridruži ustanovitelj dobovskih mažoretk, gospod Bogomir Bogovič. Zdaj pa prihaja še lepši del. Lepo prosim, če se nam na odru pridružijo Laura Pavlovič, strokovna vodja dobovskih mažoret, in Dorijana Bogovič, ki diha kot mažoretka, kot boste slišali. Najprej bi besedo predala gospodu županu, da nam pove, v bistvu mi se vsi tako lepo razvijamo društva v našem lokalnem okolju in z veseljem se prijavljamo na razpise, ki jih objavi občina Brežice, pa bi ga rada vprašala, odkot tak posluh za delovanje društev. Vmes bo samo malce trajalo, da razkužimo mikrofone. Dobrega sodelovanja, kulturnega udejstvovanja in to je tudi nekako tisto, kar v občini Brežica podbujamo, kajti dejansko poleg gospodarskih dejavnosti so družbene dejavnosti izjemnega pomena in jaz mislim, da tudi ponovadi to dobra odskočna deska za življenje naprej. Zato seveda še enkrat zahvala vsem od tistih začetkov pred 20 letom,
vsi tisti, ki ste v teh 20 letih delovanja podpirali to, sodelovali in verjamem, da ste vsi v te 20-letni zgodbi zaslužni za to, da smo danes tu, čeprav v bistveno drugačni obliki, kot bi si želeli, vendar kljub vsemu je pomembno, da nadaljujemo to tradicijo, da verjamemo in upamo v prihodnosti. Verjamem, da prej bo prišli časi, ko bomo lahko ponovno vse normalno veselili, tako kot v preteklosti. Hvala vam. Hvala gospodu županu za tako lepo povzeto delovanje dobovskih mažoret in so aktivnost, ki jo izvajamo tako domačem okolju, kot tudi v tujini. Vsega tega pa seveda brez sodelovanja vseh tako staršev, naših podpornikov in seveda naših trenerk ne bi bilo. Je pa res, da imamo tudi podporo v Mažoretni zvezi Slovenije, ki nam na tek način podaja smernice, kako ravnati in v bistvu skupaj pogruntamo marsikatero zadevo, ki se zdi na prvi pogled neizvedljiva. Zato bi zdaj besedo predala predsedniku Mažoretne zveze Slovenije, gospodu Alešu Breznikarju, da nam pove nekaj besed o tem, kako vidimo razvoj mažoretne dejavnosti v prihodnjih letih. Lep dobro večer še v mojem imenu in v imenu Mažoretne zveze Slovenije. Najprej komplimenti in iskrene čestitke kljub omejitvami, ki v tem trenutku omejujejo okolje, ste se potrudili in izvedli čudovit večer in zato še enkrat moj poklon. Mažoretna zveza Slovenije je krovna asociacija na področju mažoretnega plesa v Sloveniji. Seveda, Gordana si lepo povedala, ko si rekla, da skupaj gradimo to mažoretno dejavnost. Mažoretna zveza Slovenije je lahko samo servis mažoretam. Približno 2000 vas je v 16 klubih in seveda Dobova eden izmed tistih klubov, ki je stebr, eden izmed stebrov mažoretne dejavnosti v Sloveniji. Seveda je mažoretna zveza Slovenije v zadnjem času že s tem, ko je postala krovna asociacija na tem področju, vzdignila svoj rating, da lahko mažorete z našimi certifikati in seveda z rezultati, ki jih dosegajo skozi tekmovanje v Mažoretni zvezi Slovenije, dokazujejo neke bonitete potem naprej, tako pri izobraževanju kot pri drugih stvareh, naredila velik korak naprej. Naša vizija pa je še mnogo dlje. Vsi trendi, ki prihajajo od vse posod, vse stvari, ki se zadnje čase dogajajo s palico, seveda niso mažoretna dejavnost. Mažoretna dejavnost je 300 let stara evropska kultura in k njej se tudi v Sloveniji želimo zopet vrniti. Želimo se še bolje povezati z Zvezo slovenskih godb, kar je tudi potrdilo bilo lansko leto, ko smo naredili prvo državno prvenstvo v korakanju z godbami. In pa seveda to dejavnost zopet narediti kot tradicionalno kulturno dejavnost. To je naš namen in prepričan sem, da s takimi skupinami, kot ste tu v Dobovi, to ne bo težko. In verjemite mi, da bomo to tudi naredili. Hvala lepa. Alaš, hvala za te spodbudne besede. Z veseljem je sodelujemo skupaj, tako kot sem že poudarila in res je, brez naših deklet, brez naših trenerk, vsega tega v bistvu ne bi bilo. Kako se pa vse skupaj v Dobovi začelo? To pa mislim, da ni bolj kompetentne osebe, kot je ustanovitelj dobovskih mažoret, gospod Bogomir Bogovič, tako da zdaj besedo predajam njemu. Lepo dobro večer. Najprej pozdravo vse prisotne, mažoretke seveda, mentorice, Ivana, predsednika Zveze mažoretk. Kaj ne rečem, 90. leta je moja mama dobila pošto da za seminar za mažoretke, pač v takih letih je bila, da me je prepričala, da sem se jaz prijavil. Malo do hesma, ker sem bil moški. Ne, to so ipak ženski posli za mažoretke.
No, ko sem prišel pa v Ljubljano, so bile pa strašno veseli, ker sem se prijavil. Takratna mentorica Ivica Knaus, ona je hodila v Švico na mentorstvo in se rekli, mi smo zelo ponosni, da je lahko prišel moškega spola, kjer v Švici, tam so že bili. In tako smo začeli hoditi na te seminare, sem začel hoditi. In ko smo napravili tale enoletni seminar, sem začel v šoli vprašati, če bi bile punce voljne hoditi na vaje. In tako smo začeli 90 leta, res da nismo dolgo, 2 leti. Punce so odrasle, srednjo šolo, druge drugače vplivalo na njih. In smo malo pauzo napravili in 2000 leta pobude godbe. Takrat sem začel jaz tudi v godbi grad. Zakaj ne spet ne napraviš in smo začeli nazaj, obleka smo si sami delali, palica smo si sami napravili in tako smo začeli dalje trenirati. In moje cajt je prišel, prevzela so mlajše punce in sem zelo ponosen za takimi dosežki, ko so jih oni dobila in hvala lepa na njih, ker so vztrajne in mentorice, da še to gre dalje. Hvala lepa. Hvala, Bogomir. Dejansko se potem lahko zahvalimo vaši mami, ki vas je spodbudila k temu, da ste šli v lep svet med dekleta in da ste prenesli to dejavnost v bistvu v našo Dobovo. Zdaj pa, ker brez naših deklet vsega tega ne bi bilo, in prav tukaj z mano sedita Laura in Lorijana, ki sta me spodbudili k temu, da smo šli na samostojno pot, da sem se jim v bistvu pridružila leta 2016. In sama nisem verjela, da bomo dosegli tako lepe rezultate. Pa ne, da ne bi imela zaupanja vanje, vase, v ostale punce, ampak avtomatsko ena mala Dobova, da se postavi pač na zemljevid mažoretk na svetu, to se mi je zdelo v bistvu nedosegljivo. Zato sem prav ponosna na našo rumeno družino, kot heco rečemo. Tako da zdaj bi pa predala besedo Lauri, da pove, kako to vse skupi strokovnega vidika, kada je včasih potrebna malo trša roka, da se dosežejo rezultati, pač da treningi niso vedno čisto enostavni, ker znajo tudi punce povedati, ampak rezultati so pa tista nagrada, kjer se vsi veselimo skupaj z njimi in navijamo. Laura, beseda je tvoja. Hvala, Gorjana. Dobar dan vsem. Ja, včasih je malo potrebna bolj trda roka, ampak mislim, da puncam ni to toliko problem, ker imam vse nek cilj za dan. Lepo že s cicikami začnemo, pa oni lepo se malo še igrajo tako, pa ime lepo, pa malo starejše. Imamo tudi XXL-ke, najstarejše, tudi z njimi je kdaj potrebna trda roka. drugače pa ja, ne vem. Vse se začelo, ja, 2016 smo malo bolj začeli, potem se je pa kar naenkrat odprlo, no. Tako da zdaj ne morem verjeti. Bile so kadetke, zdaj so že seniorke. Ne vem, kdaj so zrasle, no. Hvala, Laura. Ja, res iz prve roke povem, včasih je bila tudi pri XXL, pri odraslih ženskah potrebna še hujša roka, kot pri dekleti. Zdaj bi pa jaz predala besedo Lorijani, ki pa praktično diha kot mažoretka. Že eno dobo polnoletnosti je praktično kot mala punčka spremljala očeta ob mažoretnih korakih, ko je treniral punce in mislim, da je imela najmanjšo rdečo kikljico. Tako da, Lorijana, beseda je tvoja. Hvala, Gordana. Ja, da rečem, ni bila sam najmanjša kikljica, tudi najmanjša palca. Lep pozdrav. Ja, dihati v ritmu mažoretnega koraka zgleda tako, vsaj pri meni, da sem dejansko s 5 leti začela hoditi na svoje prve vaje. In to do leta 2000, ko je oče začel z mažoretno dejavnostjo v Dobovi pač pisati nove zgodbe. In takrat so bile Maja, Sanja, ki danes so tukaj, tiste
punce, ki so me sprejele medse. Mislim, da tam nekje pri 7 letih sem pa dejansko začela tudi z njimi nastopati. Mislim, ponosna sem bila, ne, da lahko zraven tak velikih punc plešem in pol na koncu koreografije sem odvignula zrak in jaz sem mahala s tisto zastavo, mislim, kdo ne bi bil, ne, vesel. Počutila sem se pač kot zvezda. Zdaj, potem pa sem nekako rasla z njimi, dejansko sem se razvijala skozi vsa ta leta, ko so se tudi mažoretke razvijale. Prenosla sem vse možne barve, uniform, tako da danes sem tudi oblečena v te kombinaciji. Imele smo rdeče, modro kombinacijo, potem rdeče, belo, zlato, črno, belo, tako da vse imam danes na sebi. In nekako tudi pol sem imela priložnost učiti druga dekleta, ki mi je dalo neke nove kompetence, nove priložnosti, da se tudi sama spoznam, da tudi sama rastem. In deliti to znanje z drugimi dekleti je nekaj neprecenljivega, ko vidiš, da požirajo te tvoje besede in tvoje znanje. Da sem pa pač pridobila te mažoretne trenerske kompetence, se pa moram zahvaliti tudi Maji, ki mi je dejansko dala to priložnost, potem Lauri in Lej, ki pa so kot trenerke mi dale neka nova znanja, pa predloge, kako nekaj izboljšati in tako naprej. Sem bila včasih tudi kakšna taksi služba, vodstvo, aha, da ne pozabim predstave, ne, tu sem lahko izražala svojo ustvarjalnost z vsemi trenerkami, z vsemi puncami, z starši, ki so nam priskočili na pomoč in pa prijatelji, tako da smo lahko skupaj ustvarjali ene take lepe trenutke na odru. Upam, da nisem kaj pozabila, ampak ja, tukaj je tega, zgodba je res dolga, dolga, lahko bi govorila še in še. Moji vtisi so zelo, zelo taki polni, dobri, pozitivni in navduhujoči. Tako da, če bo imel do čas, lahko tudi na kakej kavi podebatiramo. Ne bom pa zdaj predolga, hotla bi sam reči, da res diham v koraku z mažoretkami za to rumeno družino, za kar se pa moram res zahvaliti svojemu očetu, da je sploh začel pisati to zgodbo, ampak evo, do, zdaj do 20 let nam te črne tinte, ne, črnila nam še ni zmanjkalo, no, in upam, da nam še en lep čas ne bo. Tako da hvala. Ponovadi v takih jubilejih občina Brežice oziroma sam kot župan podeli plaketo društvom za res izjemno delo in prav je, da tudi v teh časih to nadaljujemo, zato bi v te priložnosti seveda kot župan podelil mažoretni skupini plaketo za 20 let delovanja. Naj bo to na nek način zahvala za to, kar ste naredili, predvsem pa spodbuda za naprej. Ja, glede na to, da smo na odru, ki so še jaz izkoristil to priliko, ki se v imenu Mažoretne zveze Slovenije zahvalil za vso prepojeno pot, za vse trenutke, za vse pozitivno, kar ste dali mažoretni dejavnosti in na tem mestu vam podelim srebrno plaketo Mažoretne zveze Slovenije. Hvala lepa. Predsednica društva podelila še plakete aktivnim članicam za dopolnjenih 5 oziroma 10 let delovanja. Zato na oder zopet vabim gospo Gordano, da bo podelila plakete. Prosim,
pa tudi vsa dekleta, ki bodo prihajala na oder, da prihajate z moje desne in odhajate z leve. Plaketo za dopolnjenih 5 let delovanja prejmejo sledeče mažoretke. Na oder vabim Neli Klemenčič. Anjo Račič. Manco Račič. Kajo Radanović. Leo Savnik. Lariso Gerjević. Neo Voglar. Tino Galić. Leo Prošelj. Zaro Mižigoj. In Laro Pregel. Sedaj pa še fotografije, ne? Plaketo za dopolnjenih 10 let delovanja pa prejmejo sledeče mažoretke. Zato na oder vabim Lauro Pavlović, Lucijo Kelhar, in Pio Zalo Žibert. Zahvalo za odlično sodelovanje in prispevek k razvoju društva pa prejmejo Občina Brežice, zato na oder vabim župana gospoda Ivana Molana. Mažoretna zveza Slovenije, zato na oder vabim predsednika zveze gospoda Aleša Breznikarja. Na oder vabim tudi gospoda Bogomirja Bogoviča, ustanovitelja dobovskih mažoretk. Na oder pa vabim tudi Lorjano Bogovič za več kot 18-letno mažoretko pot, ki vključuje tako delo trenerja kot delo kreativnega vodje postaje.
Pred zaključnimi nastopi pa vabim na oder še goste, če želite seveda kaj povedati. Priliko ste nekateri že izkoristili, ampak vseeno še po protokolu dajem besedo.